Pozdravljeni. V tem videu se bomo pogledali uporabo recepcije. Po zagonu programa v osnovnem oknu programa eKlik kliknemo na gumb Recepcija. Ponavadi skozi cel dan uporabljamo le recepcijo, potem ko enkrat vnesemo vse nastavitve, vse karte, zaposlene in tako naprej. V pretežnem delu tega okna vidimo trenutno prijavljene stranke, v tem momentu samo ena. Vidimo, kdaj je stranka prišla, ime, priimek, v katerem prostoru se nahaja, s katero karto je vstopila in tako naprej. Levo zgoraj imamo polje za vpisno številko, tako da v bistvu, če stranka ve svojo vpisno številko, lahko enostavno vpišemo recimo 12, vendar številka 12 članska ne obstaja. Lahko stranke iščemo s klikom na gumb Išči oziroma na tipkovnici je tipka Page Down, pomeni enako, kot da kliknemo gumb Išči. Odpre se nam iskalnik po strankah. Lahko iščemo po nazivu, po šifri, zelo redko, ali pa po vseh poljih. Če iščemo po nazivu, išče vedno od začetka besede. Se pravi, če sedaj vpišemo črki hr, nam prikaže le stranke, ki se pričnejo na črki hr. Če iščemo recimo stranko Klemen, je seveda na najde. V tem primeru vklopimo iskanje po vseh poljih, ponovimo iskanje in sedaj najde vse stranke z imenom Klemen oziroma, ki imajo v imenu KLE. Kar sem hotel v tem videu pokazati, je predvsem, kako vpisujemo stranke oziroma kako izgleda stranka, ki je že vpisana in ima veljavno karto in stranka, ki je že vpisana, vendar nima veljavne karte. Za vpis stranke, nove stranke, običajno uporabljamo kar hitri vpis osebe člana zgoraj desno v kotu, vidimo ta gumb. Pomeni, da ko stranka pride na recepcijo, ji receptor izroči vpisni list, da vpiše vse potrebne podatke, da se seznani s splošnimi pogoji poslovanja. Receptor pa klikne na hitri vpis osebe člana. Vedno se vpisuje priimek in ime. Pa vpišimo recimo kurent Tina, rečemo, da je ženskega spola, naslednji korak. Program avtomatsko dodeli naslednjo prosto člansko številko. Vidimo, da je številka označena z modro barvo, kar pomeni, da je že v bistvu izbrana, selektana. Tako da, če sedaj na tipkovnici vpišem drugo člansko številko oziroma jo preberem preko RFID čitalca ali bralnika QR oziroma EAN kode, jo bo avtomatsko prepisalo čez to številko, ki se trenutno tukaj nahaja. Ker nimam trenutno priklopljenega nobenega bralnika, to številko pustim. In postopek hitrega vpisa lahko zaključim z klikom na gumb Dodaj in zajemi sliko ali pa Dodaj osebo člana. Dodaj in zajemi sliko pomeni, da se bo zagnala še web kamera, s katero v bistvu lahko stranko slikamo, da imamo potem vsakič, ko stranka obišče center, pogled na fotografijo, s čimer preprečimo po domače švercanje, da ne bi več oseb hodilo na isto karto. Kamera, podpiramo le kamere Logitech, tudi druge kamere lahko delujejo, vendar ne garantiramo. Tako da Logitech kamera ranga 26 do 30 evrov je popolnoma zadostuje za uporabo. Ker trenutno kamere nimamo priklopljene, bomo postopek zaključili s klikom na gumb Dodaj osebo člana. Sedaj nas program pošilja na blagajno, se pravi, vpisali smo samo ime in priimek in dobili naslednjo člansko številko, tako da lahko člansko številko potem napišemo na vpisni list. Sedaj pa se s kodo prijavimo na blagajno. V desnem oknu, v desnem delu tega okna vidimo šifrant storitev. Tukaj so vpisane vse karte in vse redne storitve, recimo masaža, vpisnina, letna članarina, izguba ključa in tako naprej. Desno zgoraj pa se nahaja gumb F2, trenutno piše, da smo na storitvah, lahko pa preklapljamo med trgovskimi artikli, gostinskimi artikli in potem nazaj na storitve. Iskanje imamo vklopljeno ponovno po nazivu, pomeni od začetka besede, prav tako lahko preklopimo na iskanje po vseh poljih. Običajno imamo kar iskanje po nazivu vklopljen. In sedaj, če vpišem fitness, mi program
pokaže le še tiste karte, ki se pričnejo na FIT. In sedaj lahko s mernimi puščicami ali z miško izberem, katero karto želi stranka kupiti. Stranka mogoče še vedno vpisuje vpisni list, tako da jo samo prijazno vprašamo, pač katero karto želi kupiti, pa recimo, da se odloči za fitness mesečno 10 obiskov. Z enterom jo dodam na blagajno, se pravi, vse, kar bo na levi strani, bo na blagajni oziroma bo na računu. Ker sem pritisnil enter, mi sedaj ni potrebno brisati besede fit v zgornjem polju, ker če začnem tipkati po drugih črkah, program avtomatsko zresetira prejšnjo iskanje in začne iskati po novem kriteriju. Tako da sedaj, če začnem tipkati let, je avtomatsko pričel iskati letno članarino oziroma vse, kar se začne na let. Z enterom potrdim in se pravi, sedaj imamo na računu dve postavki. Če označim fitness mesečno, lahko potem postavko zbrišem, popravim ali dodelim popust. Gremo na popravi. Lahko upišem kar ceno, recimo, da želim, da je cena 40 evrov, ali pa direktno procent popusta, kar potem računa v nasprotno smer, se pravi, kakšna bo cena ob 10% popustu. Začetek veljave. Karti lahko mi ročno nastavimo, kdaj naj dejansko prične veljati. Se pravi, recimo, da imamo teden odprtih urad in ta teden je prost vstop, bi sedaj pomeni, da morali vsem strankam oziroma vsem kartam predstaviti veljavnost, da pričnejo s 30. Se pravi, v naslednjem tednu. Če slučajno program zaradi nastavitev karte, ker ima karta kar nekaj možnih nastavitev v glavnem šifrantu, se pravi tam, kjer vpisujemo cenik, če na podlagi kakšnih kriterijev ne nastavi datum veljavnosti s trenutnim dnem, se pravi z današnjim dnem, nas bo program na to opozoril. Recimo, da ima nekdo karto, ki mu velja do recimo 30.3., če smo danes 25.3., pa reče, da bi že kar kupil karto za naslednji mesec, bo program opozoril, da je zaradi tega novi karti zamaknil datum veljavnosti na 31.3., ker ni smiselno, da bi stranka imela 5 dni dve veljavni karti. Tako da seveda je to vezano na nastavitev v glavnem šifrantu. Ampak program nas bo vsakič opozoril, če veljavnost karte ne bo štartala s trenutnim dnem. Tako da smo potem pozorni. Sedaj v bistvu lahko zaključimo izpis računa, tako da kliknemo na F11 zaključi. Odpre se okno za izbiro načina plačila. Če bi prej dvakrat kliknili na gumb F11, ker tudi F11 je ponovno tiskaj račun, bi program avtomatsko preskočil to okno in izdal račun s plačilnim sredstvom gotovina. Če pa se tukaj ustavimo, lahko označimo kreditna kartica, damo tiskati in bo kreditna kartica kot način plačila. Če pa dvokliknemo način plačila, pa se avtomatsko odpre razdelilnik plačil. In sedaj lahko rečemo, recimo, da bo 20 evrov želela stranka plačati s kreditno kartico, preostanek pa z gotovino, tako da sedaj izberem še, s čim bo plačena razlika. Dvoklik in avtomatsko se zračuna, da bo potrebno razliko doplačati z gotovino v višini 29,60 evra. Če se zmotimo, enostavno pobrišemo in ponovimo postopek, recimo 40 evrov na kartico, pa prestanek na gotovino. S klikom natiskaj račun, izstavimo račun in program nas postavi na prijavno-odjavno okno. Se pravi, to je najbolj pogosto videno okno, ko stranke prihajajo, ko jih v bistvu po domače pofočkamo, se vedno odpre od stranke prijavno-odjavno okno, kjer so prikazane vse veljavne karte. Če stranka nima veljavne karte, bomo pri naslednjem primeru videli, kako potem program to javi. Tako da, se pravi, v tem postopku smo naredili hitri vpis, izstavili račun in stranka sedaj mogoče že končala z vpisom podatkov. Vprašamo, če bo že obiskala fitness center, se odloči, da gre naprej. Lahko damo še številko ključka, vpišemo, da je stranka dobila številko ključka 55 in naredimo vstop. In sedaj imamo v centru dve osebi. Spodaj levo vidimo, koliko je obiskovalcev,
Tako da, sedaj smo pogledali stranko, ki še ni bila vpisana, se pravi smo jo vpisali in prodali karto. Naslednja stranka pride, recimo, Karen Klemen, potrdi, ok, se pravi, vidimo profil stranke, ki je že vpisana, vendar nima veljavne karte in nima veljavne članarine, stranka nima članarine. Zdaj, opozarjanje na članarino je odvisno od nastavitve programa. Če članarine, letne članarine nimate, potem to izklopimo in tega opozorila ne bo to opozorilo ne bo prikazano. Ker nima veljavne karte, kliknemo na gumb blagajna, pišemo svojo prijavno kodo in vprašamo stranko, katero karto želi kupiti. Pa recimo, da se odloči za nakup fitness mesečne vikend karte in pa poravnati mora tudi letno članarino, ker smo videli, da je bilo izpisano opozorilo. Tako da je za znesek za plačilo 43 evrov, kliknemo na F11, sedaj se nam je sprintal račun in prikazala tudi karta. Fitness mesečna vikend karta. Trenutno karta ni veljavna, se pravi, karta ne velja v danem časovnem terminu. Če karta ne velja v danem časovnem terminu, nas na to opozori, tako da v bistvu stranko prijazno opozorimo, da trenutno karta ni veljavna, ker je vikend karta, se pravi, velja samo čez vikend, danes je sreda, in v bistvu ne more vstopiti. Tako da samo zapremo okno, karta je sicer kupljena in naslednjič, ko bo stranka prišla v soboto ali nedelo, bo lahko vstopila. Pa poiščimo še kakšno stranko, recimo, pogledamo, vse žigate, bo to kar žiga, trdi. Se pravi, to je pa tretji primer stranke, že vpisana stranka, ki že ima veljavno karto in ima plačeno članarino. Se pravi, v tem primeru samo naredimo vstop oziroma lahko še vpišemo številko ključka, če to od nas zahteva vodstvo, da beležimo številke ključka, ker ključi se izgubijo in potem v tem primeru, če redno vpisujemo, katera stranka je dobila kater ključek, lahko preko pregledov pogledamo, kdo je na zadnji imel recimo številko ključka 23 in potem pač raziskujemo naprej, kje je ta ključ. In naredimo vstop, tako da imamo sedaj v centru 3 prijavljene osebe. Stranko, ki smo prej vpisali na hitri vpis, lahko sedaj, ko se vadbe recimo pričele, imamo malo več časa na recepciji, vzamemo vpisne liste, ki še niso vpisani v program, kliknemo na gumb stranke člani, poiščemo novo vpisano stranko, to je bila Current Tina, kliknemo na gumb popravi in vpišemo recimo še naslov. Mogoče kontaktni telefon. Program omogoča tudi pošiljanje SMS-ov, ročno ali avtomatsko. Za e-mail vpišemo tudi e-mail. Program lahko tudi opozarja na rojstni dan, recimo v glede na nastavitev, če ponavadi default nastavitev je 3 dni. Če znotraj 3 dneh, takrat, ko ima rojstni dan, obišče center, bo program na to opozoril, tako da bo samodejno izpisana opomba v prijavno odjavnem oknu. 12.980, spol ženski je pravilno. Tukaj je en kup še drugih nastavitev, katere bi prehranili za kakšen bolj specifični video, za kakšno specifično nastavitev oziroma funkcijo v programu. Tako da, ko vpišemo vse potrebne podatke, kliknemo shrani na vpisni list, napišemo datum, da je bil vpisni list vnešen v program in ga lahko arhiviramo. In zapustimo šifran stranko oziroma tudi tukaj imamo na voljo možnost, da stranko slikamo. Če bi slučajno se ugotovilo, da je stranka dvakrat vpisana, enkrat recimo Current Tina, drugič pa Tina Current, lahko profila združimo z gumbom Združi stranko. Lahko pa tudi iz šifranta strank pogledamo vse karte, se pravi, katere veljavne karte ima, koliko obiskov je že bilo izkoriščenih oziroma koliko enot je še na voljo. Recimo tukaj imamo fitness mesečno 10 obiskov, 10 enot je skupno na voljo in 9 jih je še na voljo, vseh enot je pa 10
do sedaj bilo in tudi pregled obisko lahko naredimo. Obiski, ko kliknemo na, na zavihek pregled obisko, se ne pokaže avtomatsko zaradi zahteve po beleženju vpogleda v, pač to so osebni podatki, je trebno, potrebno klikniti na gumb posveži, ker po zavihkih lahko klika vsak, ni pa nujno, da je želel dejansko vpogled v podatke, tako da šele, ko kliknemo na osveži, se pokažejo obiski za to datumsko obdobje. Karto lahko tudi podaljšamo, se pravi to fitness mesečno, recimo stranka pride z zdravniškim opravičilom, da bi si, da je bila 10 dni bolna, lahko kliknemo enostavno na podaljšaj in upišemo za koliko mesecev in za koliko dni želimo podaljšati, upišemo 10 dni, se pravi ta karta trenutno velja do 24.4. Če bomo potrdili, bo potem ponovno veljala do 4.5. In tudi v dnevniku sprememb lahko pogledamo, kdo je spremenil veljavnost in od kdaj do kdaj. Lahko pa karto tudi ročno dodamo, recimo zaradi kakšnega srečelova, kompenzacije, dogovora, darilni bon ali kaj podobnega. Lahko kliknemo tukaj v pregledu kart na dodaj karto. Poiščemo karto, ki jo želimo dodati, mesečno fitness, srečelov, bon številka 43, dodaj in karto dodamo preko ročnega vnosa. Zapremo še izhod, naredimo še izhod iz šifranta strank, tako da v blagajni, v recepciji, se pričujem, je vedno številka, vpisna številka nič, vedno neznani plačnik. Se pravi, kadarkoli imamo recepcijo odprto in kliknemo na številko nič, kliknemo na Enter, se avtomatsko odpre blagajna na neznanega plačnika. Tukaj moramo pozoriti, da na neznanega plačnika ne moramo prodajati letnih, mesečnih kart in tako naprej. Lahko mogoče enkratni obisk, masažo, izgubo ključa, se pravi, na neznanega plačnika lahko prodajamo samo storitve oziroma stvari, pač, ki nimajo neke veljavnosti, ker če ima neko veljavnost, je zahteva, da mora biti stranka vpisana kot član, ker drugače pač program ne more spremljati porabe, obiskov in tako naprej, oziroma dokdaj karta velja. Tako da, to je bil, se pravi, nič, enter, prijavna koda in smo že na blagajni. Popolnoma isto se zgodi tudi, če na desni strani kliknemo na gumb blagajna, razen, če ni program tako nastavljen, da dejansko je usporedno s fitness dejavnostjo tudi gostinska dejavnost. V tem primeru lahko v nastavitvah vklopimo, da se ta blagajna na desni strani, ta gumb, obnaša kot gostinska blagajna. Potem dejansko lahko odpre izbiro mesta strežbe, tako da v bistvu strežemo na mize in ne na posamezno stranko. Tukaj bi mogoče še omenil funkcijo, da recimo sedaj imamo 3 stranke v fitnessu, stranka pride na recepcijo, je žejna in bi želela vzeti eno vodo, vendar ker ima denarnico v garderobi, bo plačala stranka, ko bo odšla iz fitnessa. Tako da v tem primeru samo vprašamo, kdo to je, dvakrat kliknemo, se pravi odpremo profil stranke, tukaj ima stranka sedaj 2 karti, ker smo prej ravno tej stranki dodali še preko ročnega vnosa še eno karto. Kliknemo blagajna, vedno se je treba na blagajno prijaviti, se pravi, kdo operira z blagajno, blagajnik. Z desno zgoraj kliknemo na gostinstvo in poiščemo voda Zala. Evo. Z Entrom dodamo na blagajno, tukaj pač, ker še nisem delal prevzemov, program še upozori, da artikla ni na zalogi, vendar ga želimo vseeno dodati na blagajno. In sedaj spodaj levo samo z escape-om oziroma z gumbom izhod zaprem blagajno in zaprem prijavno odjavno okno. Sedaj se je pri current tini pojavil cekinček, se pravi, to pomeni, da ima stranka nekaj na blagajni in mora plačati. Se pravi, zdaj lahko pride do scenarija, da se čez 5 minut receptorja zamenjata, je ravno smena, tine odhaja domov, prišel je Jože, in pozabimo povedati, da mora Tina še plačati vodo. Ampak, ko Tina odhaja, jo bo Jože odjavljal in se pravi, ona sedaj odhaja, klikne na gumb odjava, vendar program zahteva prijavo na blagajno. Zakaj?
Na ta način dejansko program ne dovoli odjave, ampak odpira blagajno, dokler ne bomo ali artikel zbrisali iz blagajne ali pa izstavili račun. Sedaj rečemo, da bo ona poravnala to z gotovino, se pravi, izstavimo račun in program sedaj pa dovoli odjavo. Funkcije še ogromno, tako da tukaj sem dejansko želel prikazati samo neko osnovno uporabo recepcije, tako da v naslednjih videih se bomo malo bolj podrobno ogledali uporabo blagajne, kako lahko storniramo račun, ponovno izpišemo račun, mogoče prodamo vrednostni bon ali dobroimetje na stranko, prijava zaposlenih na delovno mesto, se pravi prijava odjava, da program beleži delovne ure, sporočila med zaposlenimi in tako dalje. Tako da, zaenkrat pa hvala.